Karantena je začasna osamitev posameznikov, pri katerih obstaja možnost, da so se okužili z nalezljivim povzročiteljem bolezni, kakršen je na primer novi koronavirus. Osebe ne smejo zapuščati prostorov, v katerih se zadržujejo. Na sprehod in vožnjo s kolesom bo treba še malo počakati. Beseda karantena izvira iz francoske besede quarante, kar pomeni 40. Po eni od razlag naj bi pomorščaki zaradi suma, da so okuženi s kugo, na ladjah v karanteni ostali 40 dni, šele na to so se smeli skrcati v pristanišču. Karantena je v tem primeru neprostovoljna, ker se zanje niso odločili sami. Da bi zajezili širjenje koronavirusa, so jo za vse državljane, tudi za tiste, ki nimajo znakov okužbe, uvedli v nekaterih evropskih državah, na primer v Italiji, Španiji, Franciji in na Češkem. Ljudje v teh državah dom lahko zapustijo le v nujnih primerih, na primer zaradi nakupa hrane, zdravil oziroma odhoda na delo. V Sloveniji uradne karantene nimamo, razen za tiste državljane, ki se domov vračajo iz tujine, predvsem iz Italije in Španije. V karanteni naj bi ostali 14 dni. Če zbolijo, se karantena podaljša do ozdravitve. Je pa vlada zaostrila ukrepe, da bi lažje zajezila širjenje epidemije. Od ponedeljka se moramo zadrževati v domačih občinah. Svojo občino lahko zapustimo le, če gremo na delo, k zdravniku ali po nujnih opravkih, rekreiramo pa se lahko le v okolici doma. Doma torej še vedno ostajamo prostovoljno zaradi svoje varnosti in varnosti drugih. Za karanteno se kdaj odločijo celo umetniki, ki na vdih iščejo samoti. Prav v miru in tišini se pogosto porajajo največje umetnine. Škoda, da tudi ustvarjalnost ni nalezljiva.